Hvala za besedo. Tudi sam podpiram obe uredbi, kajti v kontekstu prizadevanja v boju proti klimatskim spremembam gremo v pravo smer. Še posebej se mi zdi pomembno, da smo na področju LULUCF uredbe uspeli ohraniti gozd kot vir, ki na eni strani zagotavlja ponor toplogrednih plinov, po drugi strani pa še vedno omogočimo trajnostno gospodarjenje z gozdom, se pravi, da gozd uporabimo tako na eni strani kot kvaliteten vir za gradbene materiale, ki preprečijo uporabo številnih drugih materialov, ki so povzročevalci toplogrednih plinov, na drugi strani pa, da se v biogospodarstvo, ki je zelo pomembno, vključi ravno to lesno maso. Tudi na področju ogrevanja igra odpadni les zelo pomembno vlogo. Tako da podpora uredbam z moje strani in upam, da bomo v nadaljevanju uspeli te uredbe še nadgraditi.